Ole, živo, tale starček je imel v četrtek 60 let. Pravi mu Sašo Hribar. Noben novinar ne spije toliko pira v enem dnevu konj, kot je državni prvak. Pa seveda njegova ekipa. Zdaj tako, ne, tole je sam za ozadje. Jaz vam razglašam izredne razmere na mojemu naslovu in policijsko uro. Zvečer od 18. pa zjutraj do 6. streljam na vse, kar ni. Na vse streljam, no. Kar prihaja po noči. V bližino 1 km. Z raznimi psihotroničnimi topovi. In tudi, kar bo nad mojo bajto letel z kakšnim vojaškim radarskim sistemom, bo padel dol. Pogajam se samo z slovensko vardo. Z slovensko vojsko pod brigadirjem Mihom Škrbincem in pa z VSO organizacijo, z predsednikom VSO organizacijo. Vseh ostalih ne spuščam v moje nedotakljivo stanovanje po ustavi Republike Slovenije, ampak se bom branil do zadnjega diha. Ostalo vam bo pa Saša povedal. Tanja Žagar, to je krasna mlada mamica. In ja No. pravim, da je zdrava, ker tudi otrok mora biti zdrav, ker Tako otroci je. ne nalezejo Jaz sem tega, tudi zdrav. tako da tega tudi nimam. No, Poslušajte pa da Radio samo Gaga, pogledam pa boste biološko. izvedeli vse.